Star pol leta sem zbolel, zatekal sem in minigiti sem in sem me rešil, nekaj nenormalno, ampak evo, tudi taki primer, ki ostanejo živi, ne, ker naj ne bi bilo, ne, nekaj pa mora posledice pustiti, nekaj mora vsekati, ne, zdaj meni je v glavo, zdaj glih v mozek, mislim, da mi ni čist, ampak me je pa naučil, ne, tako da sem potem pre leto pa pol, pa pred dveh leti sem pa začel mečkin gledati, ne. V bistvu imamo oslabljen živčni sistem v česu, kaj se mislite, vse se tam neke diagnoze, ampak jaz mislim, sem kot s tem nekako ukvarjal, ne. Sem, vem, da me enkrat mama pelala na Brezje, ne, da bi Marija pomagala, ne, in sem me takrat tudi posebej oblačil, pa dva dni smo se mogli umivati doma, pa tako naprej, malo. Tega se spomnim, da mi je bilo zelo zoprno, no. Zdravniki pa niso neč pomagali, no, pa tudi na Brezjah, kot kaže, ne, ne. Zdaj, kakšne druge take interakcije z okoljem jih je bilo, dokaj nisem šel zdravo, praktično zelo malo, nič skoraj. Jaz sem se skrival pred drugimi ljudmi, z domačimi sem komuniciral, takrat, ko ni bilo nobenega drugega keče, sem pa zaslutil, da kdo pride hiše ali kaj podobnega, sem se pa skril v štalo, drvarnico, tudi na strehu hiše, ker je bila nizka, tako da nisem imel nobene komunikacije z drugimi, tam do enega 10-12 leta približno, zelo malo, ne. Leta, ko sem pa prišel v zavod, sem bil pa 5 let starejši od ostalih otrok, ki sem bil takrat v prvem razredu, ne. Pa tudi niso bili zame zanimivi, ne. Kaj če mi jaz takimi otroci tam, če se niti čevla ni znal zavezati, ker sem se jaz v 3 dneh naučil, čeprav prej nisem znal, ker nisem imel čevla. Jaz sem bil malo zvit mladoletnik, ne. Sem se učil, z vsemi štirimi od vseh okoli sebe, ampak nisem pa rad vprašal nikoga, kaj dost, ne. Zato, ker eni so bili prestari zame, drugi so bili preveč udaljeni navzdol po letih, ne. S svojimi letniki pa nisem imel stika, ker so bili v 8. razredu ali pa 7., ne. Ko sem prišel v ta zavod, ne, v Ljubljano, to je bilo približno tako, kot da bi se zdaj preselil, kaj sem v Tokijo ali pa kam sem, kam ne bi znal jezika, ne bi vedel nič, ne bi znal nič, skratka nič. Jaz sem bil v isti situaciji. Socializacija je, mislim, da je bila po pol leta šele tista osnovna. So bile želje tudi potem, da bi nehal živeti. Sam nisem znal tega, kako pa bi to naredil, pa kako bi pol zgledal, zanimal me, jaz sem nisem pa vedel, kaj to je, ne. Pa še jaz sem za vsako stvar, če nisem vedel, kako in kaj sem mamo obarval, ne, zdaj pa mame ni bilo, da bi obarval, kako se neha živeti, ne. Je pa stresen, ogromno teh stresnih situacij, ne, že če prideš na avtobus, pa malo šlataš, kaj je zaprijet, ne, že šofer reče, posluši, če se ga nasekal, stari, da ne boš te živ, ne, si že za pijanca proglašen. Tudi v gostilni ali pa kjerkoli, v trgovini, se lahko zgodi, da moraš kaj z roko iskati, če je kaj fraj, ne? Da ne boš kaj obrnil, kaj prevrnil in podobno. Ne? In je takoj vsa okolica pozorna na to. Ne? Pomagal pa ne bi meden, oziroma ne ve, za kaj gre, ne? Kje je razlog. Ne? Krivi smo pa taki sami, večina mater, ki še malo brlimo, ne? Ki še malo vidimo, ne nosimo palce, ne, bele, ne, ker nočemo te oznake, da smo slepi, pa bi včasih bilo koristno imeti v žepu za hudo gužbo, da bi jo takrat pa potegnil, ne, pa pokazal, ne, da bi se lahko pot utrl, ne.
ko sem prvič študiral sociologijo oziroma samoupravljanje s temelji marksizma, sem tudi bil tik pred zdajci, da bom učitelj, sem že tudi učil, ene tri mesece s njeno nadomeščal na šoli, srednji šoli, ne. Ampak ko smo imeli nastop, to so, je bilo šest nastopov za to, nastopi študentov, so zgledali tako, da je prišla tista desetkrat, pa še eni štiri, pet, ne, tako da je še kdo mogel knjige nositi zraven, ko je to na katedra razložila, je bilo kot, kot bi pol knjižnice prenesli, ne. In potem glavo dol pa smo začeli brati, ne. Jaz nisem, tega niti ne morem, niti mi ni na kraj pameti prišlo, da bi v razredu imel pred sabo štiri, pet učbenikov, pa ne vem kaj še vse, ne. Jaz sem vedel, kaj će im povedati mulcem na elektrošoli in sem jim tudi povedal, ne. Tako da so tu take izkušnje, nekaj moš imeti po domače rečeno jajca, ne.